Draga generacija 2007, spoštovani učitelji in gospod ravnatelj, zbrali smo se za zaključni letniki, da skupaj postavimo drevo generacije 2007, pa primemo v roke lopate, prosim gospoda ravnatelja za nagovor. Lep pozdrav vsem skupaj, spoštovane dijakinje, spoštovani dijaki, spoštovane profesorce, profesori. Res, danes sem prav vesel, da ker ste prva generacija, da to delate. In v okviru stoletnice, ki bomo letošnje leto praznovali skozi celo leto in v decembru potem s praznovanjem zaključili, bo tudi ta drevored generacij. To je res zanimiva ideja, ki naj vas povezuje tudi v prihodnje. Tudi v prihodnje, ker ste že slišali, da je danes zelo pomembno vseživljenjsko učenje. Ne samo tisto znanje, ki ste ga dobili zdaj v 3 ali 4 letih, ampak tudi kasneje se je treba celo življenje izobraževati in poglabljati svoje znanje. In samo toliko znanja, kot ga boste imeli, toliko boste lahko ponudili tudi na trgu in toliko vas bodo tudi delodajalci spoštovali. Zato je to zelo pomembno. Ta drevesa vas bodo pa spominjala na vaša uspešna, mladostna leta, lahko rečem za to zadnjo generacijo, generacijo, ki je bila celo leto tukaj, da ste bili zelo uspešni. In na to smo ponosni, čeprav včasih ne povemo to pogosto, da smo na vas ponosni. Samo pa ste nas in smo izredno zadovoljni za številne vaše uspehe, ki jih dosegate ne samo v redovalnici, ampak tudi drugod, ker tudi vse ostalo v življenje, tudi še je vse tekmovanje, vse to, kar ste naredili dobro za sebe in za šolo, je zelo pohvalno. Tako da vam čestitam, želim, da bi ta drevo dobro rastel, da ga bomo negovali in da se bomo še večkrat tudi po večjih letih potem tudi srečali in še kakšno rekli na to temo. Skratka, hvala vam. Najlepša hvala. Drevo bomo posadili skupni mi. Prosim predstavnika razreda, da poprimajo za lopate in pričnejo z delom. EB razred je pripravil nekaj misli ob današnjem dogodku, prisluhnimo jim. Dragi dijaki, profesori in ostali, ki ste se danes zbrali tukaj pred našo šolo. Danes je prav poseben dan. Dijaki in dijakinje zaključnih letnikov smo letos prvo leto preživeli v naši novi šoli, poleg tega pa se bomo spomnili tudi na 100-letnico obstoja naše biotehniške šole in 50-letnico Evropske unije. Pred 50 leti so se Francija, Nemčija, Italija, Belgija, Nizozemska in Luksemburg odločile sodelovati. Podpisale so rimsko pogodbo in s tem postavile temelje današnje Evropske unije. Ob tej priložnosti, da se sami ustvarjamo z njihovo pomočjo drevored prijateljstva ter drevored generacij, se bomo tako na zanimiv način zaznamovali našo generacijo. Gotovo pa vas tudi zanima, kakšno drevo bomo posadili in par lastnosti o njem. To prav posebno drevo se imenuje Breza, našo šolo sprejme že dolgo časa. Gospod profesor Tomo Romšek je tekmoval za ogrodje in korita iz breze ter tudi zmagal. Zdaj pa še par lastnosti o brezi. Zraste do 60 metrov. Ima majhne liste v obliki srčka. Je enodomna rastlina. Steblo je bele barve, na nekaterih mestih pa izstopa tudi črna barva.
Deblo je hrapavo z vinami. Raste v temnem, mešanem in iglastem gozdu. Znanstveno je ime pa se imenuje Betula Pendula. Hvala lepa. Breza, ki jo bomo danes zasejali, ne bo ostala sama. Breza je simbol nas, generacije 2007. Vsak ti pravi misel, ki jo bodo predsedniki prebrali, listek pa zasuli h koreninam. Misli dijakom bodo iz razpadajočega papirja posrkale korenine drevesa. Naj s pomočjo njihovi in naj misli dijakov vedno pošilja okoli z lepoto svojih listov in krošnje. Delo, poštenost in volja ti pomagajo do uspeha, ki bo raslo kot to drevo. Le rasti breza za našo generacijo. Samo eno življenje imaš, naredi iz njega, kar imaš. Obstajajo svetli in temni dnevi, naredi iz njih, kar moreš. Pridobivaj si novo znanje in uresniči sanje. Države so Evropsko unijo že 50 let. Bistvo tega povezovanja je povezanost in solidarnost med narodi. Mi so skupnost čole povezujemo 4 oziroma 5 let. Glede bistva tega povezovanja bi se lahko zgledovali po Evropski uniji. Pri tako pomembnem dogodku pa ne moremo pozabiti zdravljice. Vabimo odgovorne predstavnike razredov, da pride k mikrofonu. Skupaj bomo vsi vsemi dijaki 4B, 4ČF, 5FD1 in 4BFD razreda z združenimi močmi zapeli slovensko himno. Živi naj si narodi, ki krepeni dočaka dan. Da koder so ne hodi, prepiri si bo pregnan. Daroja rozgusa, ne vrake sosed bumeja. Daroja rozgusa, ne vrake sosed bumeja. No, kaj maš? Veselimo, torej se, mlada nam je duša. Tako se glasi v prevodu prvi vers nam letos zelo poznane maturantske himne Gaudeamus Igitur. Ne tudi ob tej priložnosti močno zadoni iz naših grl. Gaudeamus igitur, juvenesum sumus. Gaudeamus igitur, juvenesum sumus. Pos jucundam juventutem, pos nonestam senectutem, nos cabedit humus. Nos habebit humus. Vivat academia, vivat professores. Vivat academia, vivat professores. Vivat membrum colibet, vivat membra colibet. Sempre siti in flore, sempre siti.